Pametna otočna kuhinja predstavlja nov pristop k pripravi hrane. Uvaja nov koncept sestave in premikanja kuhinjskih elementov ter naprav. Pametna otočna kuhinja je rešitev težav za ljudi z drugačnimi zahtevami in potrebami. Kuhinja je namenjena zadovoljevanju čim več potreb, ki jih imamo v gospodinstvu, pri samostojni pripravi hrane in drugih opravilih v kuhinji. Pametna otočna kuhinja omogoča avtomatsko spreminjanje položaja in je zato primerna za ljudi vseh starosti z različnimi gibalnimi sposobnostmi. Posamezne kuhinjske elemente, naprave in viseče omarice lahko avtomatsko nastavljamo po višini s preprostim pritiskom na gumb. Krilna vrata je mogoče odpirati tudi v višino. Kuhinja je oblikovana tako, da je mogoče poleg standardnih kuhinjskih aparatov vanjo vgraditi tudi najsodobnejše digitalne kuhinjske naprave. Prijazna je do uporabnikov na invalidskih vozičkih, saj jim omogoča preprost dostop do elementov. Poleg tega pa se lahko tudi elementi maksimalno približajo uporabnikom. Pametna otočna kuhinja omogoča avtomatsko premikanje elementov v vse smeri. To ljudem z gibalnimi ovirami omogoča izvajanje samostojnih opravil brez pomoči drugih oseb. Predstavljena kuhinja, ki je zaščitena tudi kot model, sledi tudi novim trendom vodilnih proizvajalcev kuhinj na svetu. Pametna otočna kuhinja se tako odlikuje zlasti zaradi možnosti optimalne nastavitve vseh elementov in aparatov glede na potrebe uporabnika, bistvenega olajšanja dela pri pripravi hrane tudi v sedečem položaju, preprostega vzdrževanja ter preprostega dostopa do posode in živil ter modularne sestave, ki omogoča prilagajanje individualnim željam kupca. Nadalje kuhinjo odlikujejo še izjemna funkcionalnost z nizom pametnih funkcij, edinstvena prepoznavna oblika, ki sledi sodobnim trendom vodilnih proizvajalcev kuhinj na svetu, možnost gledanja televizije oziroma hišnega kina, videotelefonije, dostopa do interneta, poslušanja glasbe s svetlobnimi efekti ter druge zabavne vsebine. Z vsemi funkcionalnimi prednostmi ter vrhunsko kakovostjo in prilagajanjem tehnološkim dosežkom sedanjosti, pametna otočna kuhinja zlahka postane srce doma, počitniške hiše ali plovila.